V ponedeljek bo politično skonstruirana afera Patria, kot kaže, na sodišču dobila epilog na prvi stopni. Več kot 60 obravnav, veliko število ur pa tudi denarja je bilo potrebnih za to, da je tožilec Andrej Ferlinc na koncu ugotovil, da bo zato, ker naj bi Janez Janša neugotovljenega dne, na neugotovljen način, na neugotovljenem kraju, ob neugotovljenem času, na neznan komunikacijski način dobil obljubo nagrade in še to za druge, ter da naj bi neznanega dne, na neznan način, na neznanem kraju vplival na neznane osebe, da bi izvedle javno naročilo, zanj zahteval 2 leti zapora. Naj napravim primerjavo. V primeru Balkanski bojevnik je sodišče imelo neizpodbitne dokaze, da so obdolženci krivi, vendar jih ni upoštevalo, ker pri nas bojda veljajo višji standardi človekovih pravic. Seveda samo za nekatere. V primeru Balkanski bojevnik so kljub dokazom glavni akteri na prostosti in danes celo od države zahtevajo 300 tisoč evrov za prestane bolečine, norčevanje iz državljanov in iz države, za katero v ustavi piše, da je pravna in socialna. V Slovenski demokratski stranki že vrsto let opozarjamo na slabo delovanje pravosodnega sistema, na njegove anomalije in neučinkovitost. Vendar vedno, ko na to opozorimo, naletimo na očitke, da posegamo v neodvisnost sodne veje oblasti. Pa čeprav zahtevamo samo učinkovito sodstvo in pravičnost za vse. Zahtevamo samo takšno stanje v pravosodju, pri katerem ne bodo državljanke in državljani imeli občutka, da je bodisi politično pristransko in da ne odgovarja za storjene napake. Generalni državni tožilec Zvonko Fišer je na primer izjavil, da meni, da tožilstvo, pa tudi njegov predstojnik, ne bi smeli imeti na sebi bremena objektivne odgovornosti. Je pravosodje mar izuzeto iz vsakršne odgovornosti? Kdo je pravzaprav sploh tisti, ki sme zahtevati njihovo odgovornost? Je mar nad sodstvom, tako kot reče moj kolega Gorenak, samo nebo? Vsaka veja oblasti ima svoj nadzor. Zakonodajna je vedno na preizkušnji strani volivcev, izvršilna strani parlamenta, prisodni pa se očitno vedno zatakne. Sodna veja oblasti seveda mora biti brez dvoma samostojna in neodvisna pri svojem delovanju. Vendar pa ne more jemati pravice javnosti do kritike njenega dela in se izogibati zakonsko določeni odgovornosti in nadzoru. Pa naj bo to v primeru Tovšak ali Balkanski bojevnik ali pa ne nazadnje v primeru Patria, kjer je obtožnica navadni konstrukt poln neznank ter dvomljivih pravniških praks. Ko v pravosodju nastopijo takšni primeri, teh pa je iz dneva v dan več, nastopi z njihove strani aroganca in omalovažujoč odnos do vseh, ki o tem sprašujejo ali pa na njihovo neučinkovitost pokažejo. In v primeru procesa Patria se dogaja prav to. Septembra leta 2011 sem prevzela vodenje preiskovalne komisije Patria, kateri je bilo ves čas onemogočeno na takšen ali drugačen način delovanje. Dnevno sem se soočala z očitki, da komisija s svojim delovanjem, ko preiskuje afero Patria, medtem ko usporedno poteka tudi postopek na sodišču, ovira delo sodišča, kar seveda ne drži. Preiskovalna komisija ni z ničemer posegala v delo sodišča, ampak je svoje delo opravljala izključno v skladu s poslovnikom državnega zbora in po zakonu o preiskovalnih komisijah. V 2 mesecih smo tako zaslišali več prič, kot so jih nekatere preiskovalne komisije v 3 letih svojega delovanja. Preiskovalna komisija je skozi zaslišanja prišla do zanimivih ugotovitev, ki še dodatno podkrepljujejo spoznanje, da je bila afera Patria skrbno načrtovana in strani političnih akterjev, ki v Sloveniji že tradicionalno delujejo iz ozadja, zrežirana zgodba. Preiskovalna komisija je Ivanu Prebilu dokazala, da je bil pri pisanju izvedenskega mnenja za takratno Cviklovo komisijo v očitnem konfliktu interesov. Na podlagi pričanj Interpolovih kriminalistov smo dokazali, da ni bilo strani takratnega notranjega ministra nikakršnih političnih pritiskov glede izgubljene depeše.
Na preiskovalni komisiji smo zaslišali tudi nekdanjega premijeja Antona Ropa, pa Draga Kosa, njegovega brata Mirana Kosa. Zaslišali smo tudi novinarja Blaža Zgago, ki je afero za potrebe slovenskega političnega prostora izvozil kar na Finsko in iz tem dal brez dokazov mednarodne razsežnosti. Po vseh zaslišanjih in ugotovitvah preiskovalne komisije se je ta zražirana zgodba sesula kot hišica iz kart. Preiskovalna komisija je dokazala, da so bili finski preiskovalci namerno zavedeni oziroma so jim bile namenoma zamolčane poslovne, sorodstvene in politično-kapitalske vezi akterjev, ki so hoteli vplivati na preiskavo. To med drugim dokazujejo eklatantne laži predsednika protikorupcijske komisije Draga Kosa na Finskem, katerih namen je bil izključno usmerjati preiskavo proti Janezu Janši. V preiskavi komisije je bilo ugotovljeno, da je Drago Kos svoje pričanje na Finskem utemeljeval zgolj na podlagi govoric in nedokazljivih domnev. Fincem pa je bilo obenem prikrito vse dosedanje delovanje Draga Kosa, ki je bil upleten v večino slovenskih afer in je tako lahko na Finskem deloval kot legitimen in verodostojen organ protikorupcijske komisije. Vendar pa je za razumevanje politično ustvarjene afere potrebno pogledati nazaj in povedati nekatera dejstva. Posla z osemkolesniki ni začela vlada Janeza Janše, kot se je dolgo časa zavajalo javnost, predvsem strani Milana M. Cvikla, ki je zaradi umazanega dela, ki ga je opravil v aferi Patria, za nagrado dobil dobro plačeno službo v institucijah Evropske unije. Posel z osemkolesniki je izpeljala vlada Antona Ropa na podlagi lastnega predloga izglasovanega v obliki resolucije o splošnem in dolgoročnem programu razvoja slovenske vojske v državnem zboru leta 2004. Vendar pa je ključni problem nastal, ko je Slovenska demokratska stranka na volitvah leta 2004 zmagala in želela narediti konec nekaterim spornim in tudi nezakonitim vzorcem in praksam, ki so se udejanjale v obliki korupcije in klientelizma. Ropova vlada je takrat torej sklenila posel s sistemsko tehniko, brez razpisa. Obrambno ministrstvo pod vodstvom Karla Erjavca pa je pod Janševo vlado zahtevalo transparentno izpeljan postopek izbire najboljšega in najugodnejšega ponudnika za izdelavo osemkolesnikov. Izbrano je bilo podjetje Rotis, saj je komisijo glede na predpisane kriterije najbolj prepričalo. Sistemska tehnika, katere direktor je bil takratni vidni član LDS Zdenko Pavček, pa je s tem izgubila večmilijonski posel, kar je okoli gospodarsko-kapitalskega in političnega lobija ter zaledja tranzicijske levice povzročilo neverjetno paniko. Slovenska demokratska stranka in Janez Janša sta bila ves čas trn v peti političnim lobijem, ki so v neprekinjeni vladavini tranzicijske levice dodobra utrdili svoj dominantni položaj. Zadali so si cilj, da Janez Janša ne sme osvojiti še enega mandata, kajti s tem bi se ti do takrat neizvani lobiji najverjetneje dokončno porušili. Tik pred volitvami leta 2008 je bil Janez Janša obtožen prejemanja podkupnine, brez vsakršnih dokazov in brez možnosti obrambe v obliki popravka in opravičila na finski televiziji. Znašli smo se pred največjo afero mednarodnih razsežnosti in absurdno obtožbo, ki je kadarkoli doletela kakšnega tako visokega predstavnika politike v Sloveniji. Vsakemu vsaj malo politično osveščenemu državljanu je jasno, da je globlji politični cilj procesa, ki sedaj na sodišču doživlja epilog naslednji. S politično motivirano obsodbo na prvi stopni se skuša Janeza Janšo v tujini diskreditirati, predvsem pa mu rušiti legitimnost in ugled, ki ga na mednarodnem političnem parketu nedvomno uživa. V ponedeljek bo torej padla sodba. Če se bo sodba glasila kriv in bo tožilcu ugodeno v njegovi zahtevi, bo to, glede na dokaze, ki jih ni, predstavljalo sodni presedan brez primere. Boljša beseda bi bila škandal brez primere. Sodstvo mora operirati na podlagi dokazov, trdnih in neomajnih. Če ta primer roma na Evropsko sodišče in tudi najverjetneje bo s takšnimi argumenti in dokazi, kot so bili predstavljeni do sedaj, to predstavljalo največjo sramoto za slovensko pravosodje v obdobju samostojne Slovenije.
Le v kateri evropski državi bi takšen primer s takšnimi dokazi in s takšno obtožnico sploh prišel do sodišča? Vsi si želimo pravno državo, sodstvo, ki bo učinkovito in pošteno razsojalo. Primer Patria bo nedvomno lakmusov papir slovenskega pravosodja. Tudi v primeru oprostilne sodbe bo namreč ostal madež, da je tako imenovano neodvisno sodstvo delalo tudi pod diktatom politike z namenom diskreditacije Janeza Janše in ne z namenom služiti pravici, resnici in ljudstvu.